Dragi brati in sestre, prisrčno pozdravljeni. Pretekli teden smo obhajali praznik svetega resnega telesa in krvi, pred enim tednom, ta teden pa je za nami slovesni praznik preživetega srca Jezusovega, ki je slovesni praznik in usoboto. Obvezni gud, marinega brezmadežnega srca. Naš slovesni praznik Jezusovega srca smo brali v mašnem hvalospevu, tako lepo, povzdignen na križ, je sam sebe v neskončni ljubezni daroval za nas. Iz njegove prebodene strani je pritekla krin voda. Iz njegovega srca. Za krameni crkve, da bi vse ljudi pritegnili k svojemu odprtemu srcu, in bi znova in znova zajemali študente odrešenja. To je vsebinski posnetek vsega teološkega nauka in pobožnosti do Jesu, pa tudi do Marina srca. Razodete neskrne boli že ljubezni. Virus vseh zakramentov, skrivnostni magnet ali privlačna sila, ki priteguje vse ljudi, skratka, studenec odrešenja. Bistvo posvetitve je v skladu s posvetitveno molitvijo zavestna in popolna odpoved grehu, zapeljivosti zla in hudemu duhu. Starši jim bodo priblobili ob našem krstu, ter nepreklicna podaritev Marinemu srcu in po njem Jezusovemu srcu kot odgovor na njuno ljubezen. S to posvetitvijo se zavesno obnovi in poglobi krstna posvetitev Bogu. Pripadnost Jezusu, ki se je izvršila s krstom. Moramo potrditi, in jo vedno znova potrjevati z osebno odločitvijo za en. To lahko napravimo vsako leto v prazniku Jezusovega in Marinega srca s posvetitvijo. Nismo pa le Jezusovi, ampak tudi Marina, saj je naša duhovna mati. Kdo se izroči marinemu srcu, to ona izroči Jezusovemu srcu. Ona je bližnjica k Jezusu, srednjica in priprosnica pri njem. Po Mariji, ki Jezusu. Zakaj govorimo o Jezusovem in marinem srcu? V svetem pismu in v splošni govorici ljudi je srce osebno središče človeka. In simbol njegove ljubezni. Ko govorimo o obeh srcih, mislimo zlasti na njihov ljubezen do nebeškega očeta in do nas ljudi. Človeštvo bolj kot kdajkoli preprečuje bože dobrote, ljubezni in usmiljenja. Prav tega smo deležni pri posvetitvi Jezusovemu in Marijemu srcu. In pri življenju iz te posvetitve. Podobo obeh src nam torej govori o njihni neizmerni ljubezni do ljudi, do vsake župnije, do vsake družine, do vsakega posameznika. Ker nas ljubita, hoče ta rešiti človeštvo, ki je zašlo. Treba je verovati v njihno ljubezen. In ima zaupati, ter se jim je popolnoma izročiti. Pernovila bo sta naša srca, pa tudi naše družine, našo mladino, naše župnije, naš narod in sočloveško družino. Tega so se dobro zavedali tudi zadnji papeži. Takoj že papež Lev XII., 11. junija 1899. Leto pred novim stoletjem, vso crkvo in vse svet posvetil Jezusovemu presvetemu srcu in priporočil molitvi litanje presvetega srca Jezusovega. Slučil je svetovno katastrofo, revolucionarni gibanj in prve svetovne vojne. To je dobro razumel Papeš P. XII., ki je. Žal, šele sredi druge svetovne vojne, uresničil marino prošlost, izrečeno po Fatimi, ki je bila vidi že pri Tretjem prikazanju Fatimi, 13. julija 1917 in ponovno 10. decembra 1925, leta, glede širjenja in pobožnosti prvih petih sobot. Ter so crkvu in v svet posvetili marinem brezmadežnemu srcu. 31. oktober 1942. To je dobro razumel tudi škof Gregorišnja, ki je 30. maja 1943 posvetil v slovenski narod. Prav tako imamo zelo brezmadežnjo srce. To je dobro razumel Pavel Janes Pavel II., ki je to posvetitev izvršil kar dvakrat. Prvič leta 1984, ko je začel rušiti berlinski zid in komunistična diktatura, ter v jubilejnem letu 2000, ko smo vstopili v novo tisočletje. Da bi bilo bolj prijazno do človeka in človeštva, kot je bilo v 20. stoletju, v katerem so prevladovali trije strašni totalitarizmi. Čas, v katerem živimo, je zares težak. Zato nam je tudi božja roka toliko bližja, da prijeti moramo za njo in se stisniti pod Mariim plaščem. V ti dve najbolj ljubeči srci, Položimo, sejmo posvetimo in izročimo najprej sami sebe, potem vse naše drage, naše družine, naše otroke, našo mladino, naše župnije, našo domovino in končno v svet. Da, našo domovino. Malo kdaj v zgodovini smo bili v tako nezavidljivem položaju, kot smo danes. Ko nam vladajo v diktaturi, usmerjeni ljudje, ki so si podvrgli vsa področja družbenega življenja, tudi ustavno sodišče in televizijo. Iz naših src za to dvigajo kriki ter goreče in zaupne prošnje za rešitev naše domovine, za dobre voditelje naše domovine, ter za prenovo crkve na slovenskem. Naj nad nami, nad našo domovino in nad vsemi temi dogodki, bedita presveti srci Jezusa in Marije. In še ena prošlja: če se včeraj na nedeljo, zvonanje slovesnosti srca Jezusovega, nismo posvetili tem dvema srcema, storimo to danes ali čim prej. Amen.